Dynacast Lož iz Unca je uspešen proizvajalec malih komponent iz cinkove legure. Podjetje je v ameriški lasti in je del multinacionalke Dynacast, ki ima samo v Evropi 6 hčerinskih družb. V Sloveniji so najbolj znani po kovinskih ščitnikih na konicah Elanovih smuči. Sodelujejo pa tudi pri izdelavi nabojev, narejenih po NATO-vih standardih. Skoraj 90% proizvodnje izvozijo. Največ proizvajajo za avtomobilsko industrijo. Njihovi deli so v Fordih, Hondah in v avtomobilih drugih znamk. Največja kupca sta avstrijska Magna in nemški Continental. Izvažajo pa tudi v države, kjer jih zaradi poceni delovne sile morda ne bi pričakovali. V zadnjem obdobju nam je uspelo pridobiti tudi večje stranke, ki so v bistvu svetovni koncerni, in za pridobitvijo teh poslov smo uspeli priti tudi do tega, da danes izvažamo tudi na Kitajsko, za katero seveda je zelo konkurenčen trg, in z našim pristopom, z našo produktivnostjo in kvaliteto smo se uspeli plasirati tudi na kitajskem trgu. Dynacast Lož raste zadnjih 6 let po 10-odstotni stopnji na leto. Izkoristek strojev je zelo velik, delajo namreč v 2 izmenah, včasih celo v 3. Rastejo predvsem tako, da pridobivajo nove stranke in nove trge. Opazili pa so še en pojav. Torej se nam pa v zadnjem obdobju dogaja tudi primeri, da se določeni posli, ki so bili pred leti prevzeti s strani konkurence, vračajo predvsem zaradi vidika kakovosti, katero lahko naše podjetje nudi. Kakšne cilje imajo v Uncu? Na prvem mestu je nadaljna rast, razmišljajo pa tudi, da bi začeli sestavljati manjše mehanske sklope, za katere že zdaj izdelujejo posamezne dele. Takšna proizvodnja bi odprla prostor še za druga slovenska podjetja, ki bi jih pritegnili v grozde.